štartaš, daš do konca gaz, pazva, kjer en obrat je sicer pazva, da nam ne gre čez rdeče, rdeča polja, pa poletiva. Tako nekako izgleda začetek učenja kandidatov za pilote. Do četrtino zahtevanih ur opravijo na tem simulatorju, ki ga je letalska šola Adria Airways dobila pred 3 leti. Na učenje vremenske razmere nimajo velikega vpliva, meni inštruktor Aleš Bobnar in dodaja, da bodo v prihodnjih zimskih mesecih težavo predstavljali kvečjemu krajši dnevi. Ko se pa enkrat pogoji vzpostavljajo, je pa v bistvu vse eno, je to zima ali je to poletje. So neke specifike, pač moraš videti glede na performančne lastnosti letala, da je polet veliko bolj zahteven, ker je vlažen, ker je vroče, medtem ko pa po zimi, ko imaš hladen in pa suh zrak, imaš tudi performančne lastnosti letala toliko boljše. Vremenske spremembe vplivajo na pravila letenja. Dokler vidiš pred seboj, je orientacija lažja, ob prehodu v meglo in sneg pa se je potrebno znajti drugače. Vizualna pravila letenja temeljijo na tvojem pogledu iz kokpita ven. Orientiraš se na teren, orientiraš se na svoj položaj letala, glede na horizont, ki ga vidiš. Čim se spremenijo vremenski pogoji, moraš ti tudi spremeniti pravila letenja. Greš v instrumentalna pravila letenja, kar pa pomeni, da ti več ne gledaš ven. Svojega položaja več ne iščeš, glede na, ne vem, položaj nekega mesta, ampak vse izključno glede na inštrumente. In to je pa veliko bolj zahtevno, ker moš imaginarno si predstavljati, kje si. Da so pristanki lahko zelo težki in trdi, smo kaj hitro ugotovili. Enako mnenje delijo tudi številni kandidati. To enkrat osvojiš, pa zdaj gre. Saj zdaj grem še to trenirati, tako da nisem še čisto osvojil očitno. Ampak kaj enkrat sam avion pristaneš, pa ni panike. Ura letenja stane od 110 evrov dalje. Za licenco za športnega pilota boste tako odšteli okoli 8000 evrov. A kot pravi Rok, ki ima za sabo že 37 ur letenja. Vsako uro je boljš, občutki so noro dobri v zraku. To je to, kar hočemo početi v življenju. Letno sicer licenco za pilota v letalskem potniškem prometu dobijo okoli 10 oseb. V celotnem sistemu šolanja pa imajo trenutno na Brniku 120 ljudi.